Dobro večer in lepo pozdravljeni v zadnji januarski kroniki tedna. Pa poglejmo, kaj smo za vas pripravili tokrat. V Alpskem smučarskem klubu Kranjska Gora so pod okriljem organizacijskega komiteja pokala Vitranc tudi letos pripravili tekmo Mini pokal Vitranc, odprti za vse mlade tekmovalce. Tekma je stroškovno zelo ugodna za starše mladih smučarjev in izvedena na visokem organizacijskem nivoju, saj organizatorji tudi s tem želijo razširiti bazo potencialnih vrhunskih smučarjev svetovnega formata. Po lanskoletni premierni izvedbi dveh tekem za mini pokal Vitranc z izjemno dobrim odzivom staršev in mladih smučarjev so tudi v letošnji smučarski sezoni poleg rednih tekem pripravili še dve tekmi za mini pokal Vitranc. Namen omenjenih tekem ostaja približati tekmovalno smučanje tako deklicam in dečkom, ki radi smučajo, kot tudi najmlajšim članom slovenskih smučarskih klubov. Prva letošnja tekma za mini pokal Vitranc je potekala včeraj, v soboto 24. januarja. Na njej je štartalo 212 tekmovalcev v 8 kategorijah. Druga pa bo mesec dni pred tekmo za svetovni pokal, in sicer v nedeljo 15. februarja. Mini pokal Vitranc! V Planici pa je danes potekala prireditev Svetovni dan snega. Dan nordijskega smučanja. Letošnjo leto, glede na to, da je Planica dokaj velik prostor in smo lahko organizirali kar nekaj aktivnosti, za najmlajše smo pripravili otroški kotiček, igre na snegu, kot so hokej, nogomet, vse, kar se da pač na snegu početi. Potem pa seveda najbolj pomembne, najbolj glavne zadeve so pa seveda, najbolj glavni športi so pa skoki, smučarski skoki in pa teki. Pod vodstvom trenerjev in pa animatorjev, učiteljev tekov in pa skokov. Z nami je letos tudi Franci Petek, ki je pripravil prav posebno mini kanko za najmlajše. Seveda skoki pa teki so najbolj, bom rekla, obiskani, najbolj zanimivi, seveda glede na to, da imamo v zadnjem času kar dobre skakalce. Kakor sami vidite, je zelo velik nasmejanih otrok okoli. Jaz mislim, da je največje veselje so še vedno skoki, teki in pa tubing. A ne, otroci imajo radi hitrost. Najdaljša vrsta trenutno je pri skokih. Vidimo dečke in deklice, pogumne, ki skačejo zelo, zelo daleč. Seveda pod vodstvom našega Francija Petka. No, eno je, da zdaj, če se osredotočim na skakalnice, da tukaj lahko res poskusijo te prve korake, prvi stik s pravo skakalnico. In kot vidite, najprej začnemo poriti, tistem, ki ne gre, in potem pa kar hitro že lepo zvozijo na smučeh in tisti najbolj ustrajni sigurno tudi že odskočijo in doživijo tist pravi skok. Ampak taki so začetki, tudi vsi naši šampioni so tako začeli, tiste, ki jih zdaj za njih navijamo. Tako da to je prvo. Drugo je pa zelo pomembno to, da so tukaj še druge aktivnosti, da lahko tečejo na smučeh, da lahko tudi se sankajo za tiste, ki morda smuče niso tiste najbolj prioritetna zadeva. Skratka, res je možnost ob takem dnevu, ob organizacije takega dne, da otroci vseeno okusijo tiste zimske radosti in seveda s tem dobivajo marsikaj, ne samo gibalnih spretnosti, ampak tudi nekih sporočil, kot zmorem, tudi jaz lahko, upam si, premagam strah in tako naprej. Poleg skokov so se malčki lahko pomerili tudi v teku, rokometu na tekaških smučeh in podobnih igrah za ovladovanje ravnotežja. Ni pa manjkalo tudi veselja pri spuščanju sankami, zračnicami in podobnimi pripomočki. Zdaj pa smo, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, v zadnjem delu naše oddaje, ko bomo pregledali koledar dogodkov v zadnjem januarskem tednu.
V četrtek ob 18. uri se bodo zbrale žirovniške svetnice in svetniki na svoji tretji redni seji občinskega sveta občine Žirovnica. Galerija Kosova graščina vas vabi na odprtje likovne razstave Velika narava, akademske slikarke Brigitte Požegar-Mulej. Odprtje razstave bo v četrtek 29. januarja ob 18. uri. Policijska postaja Kranjska Gora obvešča, da bodo od 1. februarja naprej uradne ure policijske postaje Mojstrana ob sredah od 14. do 16. Učna igralnica pekarne Mišmaš pa vas vabi, da kot Mišmaševi pomočniki sodelujete v nedeljo 1. februarja pri peki kruha. Tako, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, za nami je še zadnja januarska kronika tedna. Lep zadan januarski teden vam želimo in nasvidenje prihodnič v nedeljo 1. februarja. Pa srečno!